No, torej, pozdravljeni na zadnjem predavanju letošnjega cikla Razredni boj in teorija v soorganizaciji Iskre in študentskega sociološkega društva Sociotopija. Danes bo predaval Rasto Močnik, dolgoletni predavatelj na oddelku za sociologijo na tej fakulteti, avtor večjih knjig, trenutno pa predavatelj v Beogradu. Zdaj, kar se še vidi formalnosti, no, po predavanju bo čas še za diskusijo, vprašanje in komentarje, tako da vabim k sodelovanju. Hvala lepa. Se upravičujem, ker nisem sociopatije gor še prelepo izvedel. Jaz se stike se iskam. Tema današnjega nocojšnjega predavanja je sedanji zgodovinski trenutek kapitalističnega sistema in naša umestitev v ta sistem. Se pravi, poskušali bomo določiti ali pa opisati zgodovinski trenutek, v katerem živimo. Kapitalizem je sistem, je svetovni sistem in ima svojo dinamiko. Dinamiko kapitalizma so začeli opažati že približno okoli leta 1820, 1818 je bila prva kriza, ki so jo opazili. O tem je pisal Malthus, ki je pač pripisoval krizo nebrzdanemu množenju delavskega razreda, ki je rezultat previsokih mest. Največji politični ekonom, mist tistega časa, David Ricardo, je rekel, ni krize, nič ne vidite, to je samo iluzija. Skratka, resnost je bilo mogoče začeti obravnavati krizo kapitalističnega sistema, šele ko je bila postavljena teorija kapitalističnega sistema, se pravi z Marksom. In Marks je domneval, da ima kapitalizem en sam ciklus in da ni več daleč čas, ko je mislil okoli leta 1860, da ni več daleč čas, ko bo ta sistem zgubil ravnotežje in propadel. Mal pred 1860 je pisal rokopis, ki se mu danes reče o črti za kritiko politične ekonomije in takrat je celo mislil, da bo kapitalizem sam sebe ukinil, takrat je razmišljal še na hegelovski način, da bo sam sebe ukinil zato, ker bo vse več strojev in vse manj bo potrebno neposredno živo človekovo delo, ker pa samo živo delo ustvarja novo vrednost, bo kmalu zmanjkali novo proizvedene vrednosti, ki bi jo lahko vložili v nadaljnjo akumulacijo in nadaljni pogon kapitalističnega sistema. Pazite, to je pisal leta 1857, ko je bilo v Angliji 5% prebivalstva industrijskih delavcev. Skratka, sposobnost anticipacije na podlagi situacije je bila neverjetna, vendar se kljub temu ta prognoza ni uresničila. Že kmalo potem, okoli 1860, je Clément Juglar opazil prve cikle in jih tudi opisal, biznis cikle, poslovne cikle, ki so dolgi 7 do 11 let. Tukaj da sem po dolžini razvrstil cikluse kakor in v oklepaju so pa letnice, kdaj so jih prvič opisali in kdo jih je prvič opisal. No in skratka, teh ciklov je več vrst, razlogi, vzroki, zakaj nastajajo, so različni. Gre za obrat kapitala, realizacijo blaga na trgu, kreditno dinamiko in tako naprej. Za nas so najpomembnejši najdaljši cikli, tisti, ki jih je odkril in opisal sovjetski ekonomist Nikolaj Kondratjev v 20. letih
20. stoletja. No in če zdaj te cikle narišemo na enotni schemi, dobimo približno tole sliko. Vidite, da je ta kapitalistični sistem zelo dinamičen. Kritični trenutki nastopijo, ko se akumulirajo padajoče faze različnih ciklov v istem zgodovinskem trenutku in kot vidite na tej sliki, na tej schemi imamo privilegij, da živimo v enem od takih trenutkov, ko se upadajo krizna obdobja, se pravi padajoče faze, več različnih ciklov hkrati. Ne? In taki trenutki so pač neprijetni za živet, vendar primerni za družbeno akcijo, ker je takrat sistem zunaj ravnotežja in je mogoče veliko bolj vplivati na procese v tem sistemu, kot takrat, ko ima ravnotežje in vi lahko pač pluvate proti vetru, ne? Pa ne morate nič spremeniti. Kot sem rekel, za nas so pomembni, teoretsko so pomembni dolgi cikli, te najdaljši Kondratjevjevi cikli, hudič. Že prijemke pridevnik. Cikli Kondratjeva. In zakaj? Zato, ker je mogoče teorijo postavljati samo na dolge proge, kot je prvi v 50-ih letih utemeljil Fernand Braudel, francoski zgodovinar. No, lejte, zdaj pa interpretacija dogajanja in deloma tudi razporeditev ciklov je odvisna od stališča, s katerega jih opisujemo. Z katerega opisujemo dinamiko tega sistema. Vi ste rekli, da je bil naslov tega seminarja, kako že teorija in praksa, kako že razredimo teorija. Skratka, to, kar vam zelo pripovedujem, ima neposredno zvezo z vašim naslovom. Ne dobite iste slike, če gledate s stališča kapitala, kot je tale slika, ali pa če gledate s stališča delavstva, kar bom pokazal v nadaljevanju. To je značilnost družbenih ved. Ne? Tisti, ki analizira družbene procese, je del teh procesov samih. In vi ste vpeti v te procese in torej vaše stališče je del procesov, ki jih proučujete in slika, ki jo dobite, analitična slika, ki jo dobite, ni enaka glede na stališče, na katerega se postavite. Značilno za marksistično teorijo je, da gleda stališča, ki ni garantirano. Se stališča proletariata oziroma delavskega razreda. Kot bomo videli v nadaljevanju, delavski razred ni sociološko dejstvo, kakor je mislil Durkheim, da obstajajo sociološka dejstva na način naravnih dejstev, kot stvari, kot je on rekel. Delavski razred je rezultat politične akcije. To, kar obstaja empirično, je samo delovna sila, ki ustreza razvojni stopni kapitala. Če se ta delovna sila sestavlja v razred, je odvisna od njenega političnega delovanja. In marksistična teorija je tista, ki je del tega političnega delovanja in govori se s pozicije, ki je mogoče v tem trenutku ni. Ki pa jo mogoče pomaga izpostavljati. Ta paradoks marksistične teorije je navzoč že v nemški ideologiji. Če skrbno berete nemške ideologije, ki je dolgočasen težek tekst, ki je napisan v hegelijanskem žargonu, boste videli, da ima ta avtorja ta krožni tok že tam vsebovan, ne, ki pravite, ja, proletarska zavest bo stvar
proletarske revolucije. Šele skozi revolucije se bo ta proletarska zavesa stvarila, ne? Govorite o idealističnem jeziku, o zavesti. In, ampak, kaj pa je proletarska revolucija? Proletarska revolucija je pa nekaj, kar lahko naredite potem, ko že imate proletarsko zavest. Ne? In tekst, ki ga pišete, je del ustvarjena proletarske zavesti. Skratka, imate pol teh finih paradoksov že v besedilu iz leta 1844. No, tole je običajna slika, ki vam jo lahko pokažejo bolj razsvetljeni ekonomisti, ne tisti popolnoma, ki plonkajo šablone neoliberalizma, ampak tisti malo bolj razsvetljeni. To je periodizacija sestališča organizacije posameznih kapitalov. In značilnost buržoazne optike, buržoaznega stališča, gledišča, je, da gleda se stališče individualnega kapitala. Kaj je stališče individualnega kapitala? Stališče individualnega kapitala, ali preprosto rečeno v vsakdanjem jeziku posamezne firme, podjetja, korporacije, je stališče tistega agenta družbenega, ki na trgu tekmuje z drugimi agenti in poskuša ustvariti več kot povprečni profit. To je pisalo gledanje individualnega kapitala. Ne? Individualni kapital torej doživlja zakonitosti kapitalističnega sistema kot zunanjo prisilo. Kot zunanjo prisilo in v resnici doživlja trg kot kaotičen in iracionalni. Ne, danes lahko berete v delu, v enem komentarju, da je pač bančna luknja posledica krize, ampak vse bo še druge krize, to ni bila zadnja in na to se moramo pripraviti. Skratka, krize deluje kot naravno dejstvo. Ne? In mi se moramo samo prilagoditi, se tako tako udarijo. Ne udarijo po tisti, ki to govorijo, ampak se delajo na drugo. Pa po periferijah svetovnih, ne? Ker je središče sistema ustvarilo razne strategije, kako se prenašajo krize v Rusijo, v Korejo, na Japonsko, v Indonezijo, ne? Tako kot so to delali v 90-ih letih, ali pa v vzhodno Evropo, tako kot se trenutno dogaja v Evropski uniji. Lejte, to je za stališče organiziranosti posameznih kapitalov, posameznih firm. To je bazično Šumpetrovo gledanje. Šumpeter je v 30-ih letih napisal, upeljal pojem kreativne, ustvarjalne destrukcije, kjer pravi, ne, v vsaki fazi razvoja kapitalizma ta razvojna faza temelji na neki določeni tehnologiji. Ta družbeni in gospodarski potencial te tehnologije se počasi iztroši in zgodi več možno pridobivati več kot povprečnih profitov, kar ne zadostuje za kapitalistično akumulacijo. Potem pa pridejo herojski, junaški podjetniki, ki so sposobni tveganja in dobijo pri bankah kredite, ker jih pripričajo, ker so dobri demagogi in zaženejo nova podjetja na podlagi nove tehnologije, ki prinašajo ekstra profit in so nekaj časa zelo uspešno, potem pa seveda tudi drugi začnejo poslemati to tehnologijo, njen donos, kapitalski donos se zmanjša in na koncu iztroši in potem pride nov ciklus. To je pogled s stališča kapitala. In tukaj imate načine organizacije firme in tehnologije, ki jim ti načini organizacije ustrezajo. Prva faza je parni stroj, to je industrijska revolucija, to je podjetniški kapitalizem tega tipa, majhna podjetja, manufakture, še celo družinska podjetja, lastnik je hkrati menedžer in podjetnik. Potem pride industrijski kapitalizem, se pravi factory system, 19. stoletje, od konca prve polovice 19. stoletja naprej, večje tovarne,
ki delujejo na večjem območju, zato je pogoj, tehnološki pogoj železnica. Tukaj imam po francoske napisan, chemin de fer, ne? Skratka, železnica, večje tovarne, ki so kot kasarne, ki zbirajo večje množice delavcev, zato se delavci lahko tudi začnejo organizirati. In to je industrijski kapitalizem, nove pravne forme podjetij se pojavijo, začnejo se vzpostavljati akcionarske društva. Treba je več kapitala pritegniti za te velike tovarne in začnejo prodajati delnice, vendar v glavnem so lastniki, vsaj tisti največji lastniki, še zmeraj neposredno vpleteni v upravljanje podjetja. Potem od 20. stoletja, začetka 20. stoletja naprej, se organizacija spremeni, lastniki postanejo delničarji in delegirajo upravne menedžerske funkcije na poklicne menedžere, svoje zastopnike v podjetju. In ta menedžerski kapitalizem traja do po tej schemi do 90-ih let, se prav do konca tega povojnega uspešnega cikla po drugi svetovni vojni. To je edini tip organizacije, ki traja dva cikla, ne? In na koncu ga nadomesti finančni kapitalizem, kar pomeni, menedžeri v podjetjih niso več tisti, ki imajo največ moči, se preseli v finančne ustanove, v banke in zlasti v investicijske sklade in torej v tiste roparje, tiste, ki prežijo na ne samo ekstra profite, ampak na izjemno visoke profite. Ne? In kriterij uspešnosti podjetja postane kotiranje na borzi. In česar potem seveda nastanejo hudi problemi, kajti za pravi profit šteje samo tisto, kar je nad povprečnim profitom in vsi tega ne more doseči. Zato parkirajo neuspešne dele podjetij v kaslic podjetja na Deviških otokih in tako dalje, ne, Sejšelih ali pa v Luksemburgu, ne, in začnejo goljufati. In potem nastopijo Enron in te veliki škandali, ki ne izvirajo iz nravstvene pokvarjenosti vodilnih menedžerjev v podjetjih, ampak iz sistema, ki sili, da prikazujejo bilance, ki so zmerom nadpoprečno visoke. Ampak to delajo vsi, kar je matematično nemogoče. To je zdaj ortodoksna svetovno-sistemska schema, ki gre na najdaljše stoletne cikluse Kondratjeva, oziroma jih še podaljša, in ki govori, da ki ohranja tehnološko bazo teh ciklusov, govori pa o tem, da ti dolgi ciklusi temelijo na posebnem tipu organizacije kapitalskega delovanja, na posebnem tipu politične organizacije in na posebnih tehnologijah. Ko se menjajo tehnologije, vrste politične organizacije in načini upravljanja biznisa, se menja tudi ciklus. Ciklus ima uspenjajočo se in padajočo fazo, fazo A in fazo B, kot je pravijo v žargonu. In ti ciklusi so izjemno dolgi, začnejo se okoli leta 1450 v severni Italiji, to je ženovski ciklus, kot mu pravi Giovanni Arrighi, učenec Emanuela Wallersteina. Ta knjiga je prevedena v slovenščino dolgo 20. stoletje. Knjiga, ki se splača brati, čeprav se bo napisana, ker je kolaž člankov, ne? In definicijo sistemskega cikla akumulacije v angleškem izvedniku dobite na strani 120. Ne obupati, ne? Se pa zelo informacije dobite pa ogromno. Skratka, začne se kapitalizem, po njihovi teoriji je kapitalizem definiran kot sistem neskončne akumulacije kapitala.
za njih, oni ne govorijo o tem, o čemer govori Marx in pozdaje nekatere teorije, ki jih bomo še videli, oni govorijo o tem, da je bistvo kapitalizma, da se dosegajo ekstra profiti, ki se ponovno uložijo, investirajo v proces dobivanja še nadaljnjih profitov. To je zadnja definicija. In ta se začne z deruškim kapitalom, z bančnim kapitalom že v srednjem veku. Potem pa dobi poseben polet z trgovino na dolge droge med vzhodnim in zahodnim delom Sredozemlja. Kaj je takrat je to Sredozemlje? Cel svet. Ne? In za to trgovino sta se spopadali za nosilca te trgovine sta se spopadali dve veliki sili, Benetke in Dženova. In Benetke so bili dolgo časa zunanje trgovinski predstavnik Osmanskega cesarstva, ampak Dženovšani so na konc zmagali. Zakaj? Iz enega zanimivega razloga, o katerem piše Rigi. Namreč, ko so Dženovšani nakopičili zadostno bogatstvo, so začeli razmišljati, kaj bi naredili. In so si mislili, tole trgovina na dolge proge je zelo negotova zadeva, nenehno so vojne med kristijani in islamom, poleg tega so viharji, poleg tega so gusari, skratka, to je nezanesljiv način, to je riskantni način, veliko bolj zanesljiva je zemljiška renta, je pridobivanje sicer nižjih profitov, zato pa toliko bolj zanesljivih profitov z obdelovanjem kmetijstva, z obdelovanjem zemlje. In so začeli kupovati ti veliki trgovci, so začeli kupovati zemljo na terra ferma, kot se je takrat rekel, na ozadju Benetk, v Venetu, kot to področje danes. Ne? In od tam odpadove do vršence, pa po hribih gor, kjer so imeli vile, ne? In so pač postali nekakšni rentniki. Niso bili več pravi kapitalisti. Dženovčani, reveži, pa niso imeli te možnosti, ki zadi za Dženovčani, za Dženovani nobenih pol, so hribi, ne? Pa tega so v teh hribih če pet feudalci so držali zemljišča, ne? In ubogim, Dženovčanom ni ostali drugega, kot da postavljajo baniteli. Imajo ogromno denarja, kaj ne naredijo, poslovali ga bojo, ne? In so ga poslovali španskemu kralju, pa angleškemu kralju, ne? Španski kralj več čas se bojeval za ohranitev vojne supremacije v Evropi proti zlasti v Holandskem, v Holandiji, kot izručnim provincam in je ogromno denarje potreboval. In pridobival ga je suženskim delom iz Mehike in Peruja, stal ga je, slebro ga je stalo samo prevozne stroške čez Atlantik, ampak končno to slebro naravno za Dženovo, kajti Dženovčani so bili sposobni prenesti ta denar v Holandijo, Španci niso mogli, ker so jih čakali za mogli Francozi, pa Angleži, pa še Holandčani na konc, ne? In potem so pa Dženovčani v Bakreni, ne, očici, izplačevali, več plače vojakom, ne? In to je seveda, kaj se je zgodilo. Kaj je to pomenilo? To je pomenilo, da je Španija, ki je bila svetovni imperij, v katerem sonce nikoli ni zašlo, ne? Danes je pa tretji svet. In če vidite kakšno analogijo z Združenimi državami Amerike, imate prav. Kaj ti svojo svetovno gospodarstvo danes ZDA ohranjajo samo z vojaško in politično močjo. Politično moč pa temelji na vojački, ker gospodarske nimajo več. Ne? In to, kar dela gospod Trump, ne, izhaja iz realne ocene ameriške moči. Žal uporablja za reševanje problema iste prijeme, ki so pripeljali do problema. Ne. Ampak to je druga stvar. On predstavlja drugo frakcijo kapitala, nefinančne, ki šiba po celem svetu, ki je brez domovine. Pač pa je, on je špekulant z nepremičninami. Ne, to je drug tip kapitala in on ve, da je ameriško gospodarstvo izjemno šibko in da je ameriški javni dolg tak, da ga nikoli ne bojo mogli odplačati. In so odvisi samo od tega, da če bi oni šli dol, gre cel svet v malo. Ne? Ok, vladajoča struktura.
celega sveta. No, ampak, pustimo, to je prvi dženovski ciklus, potem pride holandski ciklus. Težišče dejavnosti se prenese na Atlantik in Sredozemlje. Sredozemlje postane provinca. Ne? Glavno je transatlantska povezava, črpanje bogatstva iz ameriških kolonij in Holandci imajo floto, razvijajo bojno ladjevje in postavljajo borzo v Amsterdamu, zavarovalnice ne, in prežavljajo svetovno hegemonijo, dokler seveda Britanci ne pridejo na površje, ki so ravno tako atlantska dežela, ki ima seveda velike prednosti pred Nizozemsko, namreč zlasti rudnike premoga, se pravi energijo, ki lahko potem novo tehnologijo podpre in ta nova tehnologija je parni stroj. Ne? In v tem trenutku šele v britanskem ciklu postane kapitalizem produkcijski način proizvodnje. Predtem je bil špekulacija s trgovino na dolge proge, bančno oderuštvo, šele z britanskim ciklom, šele od 1770 naprej, postane proizvodni način. No in Britanci vladajo celo 19. stoletje, ampak ne, v zadnji tretjini se že začne dvigati nova sila Združene države Amerike, nekdanja kolonija. Ne, nekdanja britanska kolonija, ki prevzame vodstvo po prvi svetovni vojni, hegemonijo, namreč Britanija se pač stroši, vztraja pri svobodni trgovini, ki je bila njih predolgo časa in gre v zaton. Značilno za te cikluse je, da se vodilne hegemone sile, kaj je hegemonija, mi grede? Hegemonija je način vladavine, s katerim se tisti, ki so mu podrejeni, strinjajo, zato ker v njem vidijo korist zase. Brško podrejenci ne vidijo več koristi zase v hegemoniji, v vladavini neke hegemone sile, je hegemonija konec in to postane navadna dominacija, navadno gospodstvo, ki ne bo dolgo trajalo. No in značilno je, da se hegemone sile zmerom zavzemajo za svobodno trgovino. Britanci so se zavzemali za svobodno trgovino in so naredili britanski trg za glavni trg v globalnih razmerah. In vsi, ki so izvažali v Britanijo, so bili odvisni od kupne moči Britanije in so trepetali, koliko časa bo Britanija v dobri formi. Ne? Problem je v tem, da ponavadi te hegemone sile ustrajajo pri svobodni trgovini dlje časa, kot je to njim v korist. Ne? Britanci bi morali se zapreti okoli 1900-1905, se bo zaprli še 1930, ker je to prepozno. In danes lahko vidite, da je protekcionist. Ne? Protekcionisti so bili sredni, glede rečeno tudi drugi. Bush, recimo, je uvajal carine na jeklo. Ne? Ampak ne, Trump je to tudi odkrito povedal in razjasnil program, zakaj? Ker ne zdržijo le svobodne svetovne trgovine, ki danes postaja interes vzhodne Azije. Ne, Kitajska bi propadla, če ne bi imela svetovne trgovine, ne, ker še ni razvila notranjih trgov. Ne. Če jo bojo pa zaprli, bo porazila notranje trge, bo, mislim, ne, ker je to vzhajajoča sila. Skratka, to je ameriški ciklus hegemonije ZDA, ki se izteka, kaj bo, ne vemo. Lahko, namreč, lejte, kaj bo, ne vemo. Tole je schema, ki jo daje Rigi z Beverly Silver o teh menjavah hegemonije. Ne, po hegemoniji pride do krize, pride do zloma, se pravi do kaotičnih razmer in potem se postavi nova hegemonija, ni pa nujno. Bistveno vprašanje je, ali se
vzpostavi neka nova povezava med politično organizacijo in korporativno prakso in zapravo organizacijo biznisa, organizacijo kapitalskih dejavnosti. Ne? Kar pomeni, da se lahko zgodi, da bomo imeli spet trg brez države, ne? Ker ne bo svetovne države. In Arrighi v tem primeru predvideva, da se bomo vrnili na malo blagovno proizvodno, to je tist tip menjave in gospodarstva, ki ga na ljubljanskem trgu vidite, ne? Kjer je profit teh branjev, kako je ravno komaj zadočil za enostavno reprodukcijo. Ne? Niso kapitalisti, so samo mali blagovni proizvajalci, ki realizirajo profit 5%, 7%, za lačna usta otrok, za mogoče, da otroci mogoče študirajo, ne? Ampak niso kapitalisti. To je optimistična napoved. Ne? Zdaj, obstajajo tudi druge možnosti. Še druga možnost je pa tale, da se kapitalizem, lejte, tole je pa, tole je treba gledati, lejte, da se kapitalizem kot sistem širi na vsa področja družbenega življenja. Na začetku Genovčani niso bili vojaška sila in torej stroškov, kapitalizem ni zajel stroškov varnosti, obrambe, protection. Ne? V nizozemskem, holandskem ciklusu ne, kapitalizem kot organizacija že zajame tudi varnost. V naslednjem zavzame tudi produkcijo. V britanskem ciklu postane produkcijski način. V ameriškem ciklu transakcijske stroške in transakcije, se pravi, se globalno organizacijo zajame v svoj sistem. Kaj to pomeni? To pomeni, da Američani niso upeljali, tako kot Britanci, sistema svobodne trgovine, ampak svobodnega podjetja. Free enterprise. Kar pomeni, da vi na periferiji pridete v samo družbo. Veste, svoboda trgovina še predpostavlja narodne gospodarstva ali nacionalne ekonomije. Ko pa pridejo multinacionalke v domači kraj, ne? A veste, ko greste tlele na cesto, pa je Spar, pa je Helios v lastnini špekulantskega fonda, in, ne? Vam pa razkroji periferne družbe in utrdi svoje gospodstvo. Ne? In to uspe Američanom. Noben mu pa še ni uspel interiorizirati v kapitalistični sistem reprodukcije. Kaj je osnovna enota reprodukcije družbe? Nasploh. Družina. Ne? In mogočna stavba globalnega kapitalizma temelji na arhaični strukturi patriarhalnega despotizma v družini. A se morate misliti, to je neolitik, ne? A veste, stari moški, ne? Ki vladajo otrokom in ženskam, ne? Freud, ne? A veste, vidimo se da tehnologijo, digitalizacijo, ne? Svašta, ne? Multinacionalke, ki imajo stokrat to nekaj proračun, ki se Republika Slovenija, ne? Vse pa temelji na eni neolitski strukturi, ki zatira ženski in otroke, ne? Ne? Zdaj, ostaja samo eno ali pa drugo. Ali bomo delali otroke, tako kot jih delajo v Indiji, ne? Da najamete nosilko ploda, ne? Neko proletarko, ki bo namest vas nosila in vrtila plot, ne? Ali pa ukinjamo kapitalizem, ne? Dobre je. Evo, Samir Amin, ki je priporočam v branje, ker dobro piše, preprosto piše, hkrati pa dosledno marksistično stališče, ki kombinira razredno stališče z stališčem periferije, svetovnega juga, tako imenovanega. On dela periodizacijo glede na organizacijo celotnega kapitala. Celotni kapital, to je Marksov termin, gesamtkapital. Te se, Amin, ne boste našli, ker on to samoumevno dela. Ne?
To je težava z njega, so zelo samoumevni. Skratka, zelo zlahka berete ideološko, ne pa teoretsko. Ampak zato, ker so aktivistični. Skratka, on gleda, kako je kapital kot celota organiziran, ne glede na pojavne oblike, ali zdaj temelji ta kapital na družinskem podjetju, kot v prvih fazah, ali na menedžerskem upravljanju, kot pozneje, ali mogoče na finančnih fondih, kot danes. On gleda, kako je organiziran v celoti in pravi, konkurenčni kapitalizem, se pravi kapitalizem, v katerem tekmujejo individualni kapitali med seboj na trgu, traja vse do začetka 20. stoletja. Monopolni kapitalizem, ki ga nadomesti, zares prevlada po prvi svetovni vojni, okoli 1920. Brško monopolni kapitalizem zavlada, je konec zgodbe o svobodni in nepotvorjeni konkurenci, ki je danes doktrina Evropske unije. In naposled nastopi oligopolni finančni kapitalizem, čemer on ne misli na to, da banke vladajo pa investicijski skladi, ampak da je največja moč tam, kjer imajo kapitalisti, se pravi tiska podjetja, se pravi oligopoli, več monopolov, več velikih firm, ki se razdelijo svetovni trg. Tam, kjer imajo te firme, lahek dostop do novega, svežega kapitala. Se pravi povezava finančnega kapitala in realnega kapitala. No in prav, konkurenčni kapitalizem, ki je še danes uradna slika kapitalizma in fikcija, na kateri temelji mainstreamovska politična ekonomija, traja do konca 19. stoletja, značilnost je tega kapitalizma, da posamezni kapital proizvaja uporabno vrednost, za katero pride na trg. Šele na trgu se pokaže, ali je ta uporabna vrednost družbeno potrebna in v kolikšni meri je delo, ki je bilo potrošeno za njo, družbeno potrebno delo. To se izrazi v ceni. Ne, in šele na trgu bo ta individualni kapital se podružbil. Torej se socializira ali podružbe za nazaj. Zato je zmerom v produkcijskem procesu vsebovano tveganje. In drugič, podružba se odzunaj, cena diktira trg. Cena se formira spontano s tržnimi mehanizmi. To je klasični kapitalizem, ki pa ga je z koncem 19. stoletja. Ga ni več. Ko vam govori o konkurenci, vam govori o nečem drugem, bomo še videli o čem. Ko vam govori o mehanizmih gospodstva. To bomo na koncu videli. Od 1920 do 1975, ko pride do resne krize, monopolni kapitalizem. Z monopolnim kapitalizmom se obrne odnos med ceno in med socializacijo produkta in trgom. Če je v konkurenčnem kapitalizmu kapitalist s strahom pričakoval, kako se bo formirala cena na trgu, monopolni proizvajalec vnaprej določi, kolikšno količino blaga bo prinesel na trg in po kakšni ceni. Predstavljajte si Coca-Cola, ali pa Nike, copate, ali pa mobilne telefone. Skratka, to so vse nepotrebni artikli, mi grede, ne? Tudi avtomobil je nepotreben, ne? Ja, veste, Ford je uničil javni promet, zato da so delavci njegovih tovarn lahko, od nizkih cenah kupovali, Ford avtomobile, ne? Pa se jih morajo, če se hodil na delo. Skratka, monopolni kapitalist določi, kolikšno količino blaga bo vrgel na trg in po kateri ceni in to zračuna glede na svoje možnosti in glede na pričakovanja o tem, koliko potrebe bo lahko ustvaril med prebivalstvom. Izjemno se povečajo stroški marketinga, promocije, ustvarjanja subkultur, ki živijo od brendov in tako naprej. Ne?
Ne? In skratka, to pa so ideološki mehanizmi, ne več tržni. Monopolni kapitalizem že temelji na ideoloških mehanizmih, ne pa na tržnih mehanizmih. Ne, na konc, oligopolni finančni kapitalizem je mutacija znotraj monopolnega kapitalizma, ki zaostri nekatere te značilnosti iz posebnost tega oligopolnega kapitalizma, ki je od 1975 naprej vlada, je ta, da imajo moč tisti, ki imajo dostop do kapitala, se pravi do kreditov, do financiranja. Drugič, da iz centra izvozijo skoraj vso industrijo na periferijo in periferne produkcijske procese naredijo za podizvajalce multinacionalk. Predstavljajte si Muro. Mura je klasičen primer. Mura je bila uspešna tovarna z obsežnim trgom v Jugoslaviji in v vzhodnem bloku. Po obnovi kapitalizma je postala podizvajalka Bosa. Bos je na svetovnem trgu spopadal s cenenim tekstilom iz Pakistana, Kitajske in jugovzhodne Azije. In je v določenem trenutku skrčil proizvodno in rekel, hvala lepa, Mura, ne rabimo vas več. In cela regija je šla v krizo zaradi tega. Ne, to je ta najnovejša faza, oligopolni finančni kapitalizem, in oni s političnimi mehanizmi ustvarjajo imperialno rento. Kaj je imperialna renta? Imperialna renta je delež v celotni svetovni proizvedeni vrednosti, ki si ga pridobijo na neprofitni način, z politično-vojaškimi izseljevanji. Renta zmeraj izhaja iz statusa, ne iz produkcije. Ne? In vidite, da skratka, je sam sistem v krizi, ker imperialna renta v resnici ni kapitalističen, je feudalen princip. Ne? Ne? Je princip, ki izhaja iz... Renta je desetina, ki je warlord feudalci skupiral. No in zdaj, skratka, pogledali smo se, dajte, štandardni mainstreamovski šumpeterijanski pogled na cikluse, ustvarjalno destrukcijo. Potem smo si ogledali svetovno-sistemski pogled, dolgi valovi, štirje, ne, dženovski, holandski, britanski in ameriški, sekularni, stoletni valovi kapitalizma. Potem smo si ogledali Samira Amina, ki upelje sever-jug, celjo periferijo, veliko bolj agresivno kot Wallerstein in postal drugo klasifikacijo, govori o monopolih in o finančni oligopolni hegemoniji. Zdaj pa četrti način gledanja na periodizacijo kapitalizma je pa operaističen. In pri tem se bomo nekaj časa zadržali. Operaisti so bili italijanski sociologi, ki so konc 50-ih do začetka 70-ih let šli v tovarne in so postali delavci, da so raziskovali družbo praktično. Oni so bili hkrati delavci, sindikalni aktivisti in sociologi. In so bili zelo uspešni v priličnem organiziranju delavstva. Najprej so se skregali socialisti, to že v 50-ih letih, potem so se skregali s komunisti v 60-ih letih in na koncu so vzpostavili doktrino avtonomija operaja, delavska avtonomija. In oni so bili v sindikalnem boju, avtonomističnem boju, zelo uspešni in eden izmed uspehov njihovega delovanja je kontrarevolucija, ki se je začela okoli leta 75. Ne? Ker, a veste, razne analize kažejo, da je okoli sredine 70-ih let 20. stoletja, okoli od 1970 do 75, prišel svetovni sistem do resne krize. Ne? Deloma je bila ta kriza seveda povzročena iz mnogih vzrokov. Eden je uspeh antikolonialnih gibanj. Ne? Uspeh
maoistične revolucije na Kitajskem. Razmeroma uspešna je Sovjetska zveza, čeprav, če ste jo gledali znotraj, ni bila tako grozno uspešna, ampak vsekako je bistveno bolj uspešna, kot so hoteli, kot so pričakovali kapitalisti. In seveda, delavskega gibanja v centralnih, v središnjih državah, a veste, takrat so komunisti pobirali 20-30% volivnih glasov. Italija je bila ves čas socialdemokratska dežela, kjer je država obvladovala več kot 50% industrije, čeprav so vladali večinoma krščanski demokrati. Ne? In ta kriza dokazuje, da so bili pritiski tudi sindikalnega in socialdemokratskega delovskega gibanja tako močni, da jih sistem ni več držal. Ne, in to je en zanimiv odgovor na staro debato iz druge internacionale, ne, ali treba narediti revolucijo ali za reforme za dost. Ne. Ves čas do leta 1960 je kazali, da sam revolucija lahko menila sistem. Ne. Pa se je pokazali, da tudi reforme ga pripisajo do stanja, ko več ne zdrži, ko več ne more zagotavljati ne, kot takrat države blaginje in visokih mest. Ne? In takrat je pač prišlo do revolucije leta 68, ne? Ki je bila dvojna. Največja stavka v zgodovini človeštva v Franciji, ki je bila stavka 10-14 milijonov delavk in delavcev. Ne? Pa ne, ko sem Grigorje že tanke pripravil. Ne? In študentski upor. Ne? Prva revolucija komunitarijata. Ste imeli zadnjo revolucijo proletarijata, prvo revolucijo komunitarijata, pa niste prišli skupaj. Ne? Pomislite, kaj ne počeli prišli skupaj. Ne bi dost ne govorili o tem. Ne? Bi bili vi na delovni akciji. Ne? Dobre, skratka. Operaistična teorija pa gleda se stališča strukturiranosti delavstva in uvaja dva pojma. En pojem je tehnična sestava delovne sile. Tehnična sestava delovne sile je tisto, če bo se reče izobraževanje za trg. Namreč, to so spretnosti, veščine, izobrazba in sestava, tudi po panogah, ne, delavstva, ki ustreza trenutnim potrebam kapitalistične proizvodne. Ne, zapravo, toliko in toliko mora biti strojnikov, toliko in toliko mora biti električarjev, toliko in toliko mora biti biologov, ne, in potem jih pa še nekaj psihologov rabimo, da bojo farbali delavce, da bojo boljš delali, ne, pa da se ne bojo bunali. Ne. Sociologov resnici ne rabimo. Ne. Ali pa kreče za to, da bomo krmali, ne, velike organizacije brez posebnih delovskih uporov. Ne. To je tehnična sestava delovne sile, pa kaj morajo znati, ne? In to ustreza tehnični enoti produktivnih produkcijskih sredstev, ne? Kakšen tip strojev, kakšen tip tehnologije in tako naprej. Znotraj te tehnične sestave delovne sile, ki je del sistema, ne, ki je pač podrejena delovna sila. Znotraj tega se dogaja seveda odpor delavstva. Ne, ker, ne, kot pravijo marksisti, ne, despotizem na delovnem, ne, demokracija v državi pa despotizem na delovnem mestu. Ne. In despotizem na delovnem mestu seveda vzbuja odpor. Ne. In nosilci tega odpora so v vsakem trenutku ena posebna skupina delavstva, tista, ki ustreza najbolj avantgardni obliki kapitalističnega produkcijskega načina v tistem zgodovinskem trenutku. In prva epoha je 1848 do 1871. Ne, od pomladi narodov pa teh uporov in revolucije 48 do Pariške komune.
Takrat so nosilci delavskega gibanja urbanizirali množični delavci in delavke velike industrije. Takrat je velika industrija, ne, to smo videli že v prejšnji kolonizacija, in ti velike tovarne so kot kasarne, kjer se zgrinjajo delavci, ki prihajajo iz podeželja v mesto, in te velike tovarne so pač okvir, znotraj katerega se delavci lahko prvič prepoznajo kot ljudje, posamezniki in posameznice v istem razrednem položaju in se začnejo organizirati. Od 71 do 17, od Pariške komune do oktobrske revolucije, so nosilci delavskega samoorganiziranja profesionalni delavci in delavke preciznih industrij. Predstavljajte si fino mehaniko in optiko. Karl Zeiss in Jena, ne, tiste posebna stekla, paleče, pa Siemens, ne, se pravi ta tip industrije, kaj je značilnost tega tipa industrije? Značilnost tega tipa industrije je, da delavec še obvladuje celoto delovnega procesa. Da ti delavci so sposobni prevzeti komando v tovarni, ne? Kar v naslednji fazi niso več. Naslednja faza so množični delavci in delavke fordistične industrije. Kaj je fordistična industrija? To je tekoči trak. To je znanstvena organizacija delovnega procesa, to je razdrobitev delovnih postopkov v najmanjše enote in priučitev delavcev na določenem delovnem mestu k omejenemu številu preprostih delovnih operacij. Ne? Kaj je sijajna stvar pri tej zadevi? Sijajna stvar pri tej zadevi je, da delavci in delavke ne komunicirajo več med seboj, ampak tehnologija diktira njihovo sodelovanje. Njihovo sodelovanje je alienirano, je odtujeno v stroje. In druge člani se lahko priučijo na delovnem mestu, kar pomeni niso več, ni več treba, da so kvalificirani. In še konec 20-ih let je 70%, več kot 70% delavk in delavcev v Fordovih tovarnah, avtomobilov v Detroitu se priučilo na delovnem mestu. S tem so bili sposobni ti fordistični industrialci absorbirati ogromno delovno silo, ki je prihajala iz Evrope v krizi. Od konca 19. stoletja pa do prve svetovne vojne je Evropa v krizi. Agrarna kriza je že od 1875 naprej v Evropi. In ti ljudje govorijo različne jezike, ti med seboj se ne razumejo, ne vejo, ne marajo, tu so šovinisti in pa naprej, kad so jih vzgojili njihovi fari v Evropi, ne. Ampak nič hudega, še boljš, delali bojo za tekočim trakom, ni treba, da govorijo med sabo. Bilo je to prepovedan, da bi se pogovarjali, ampak en delavc, ki je napisal spomine na to obdobje, je rekel, vse se tudi nismo mogli, ker je bilo tak korup. Ne? In skratka, to je fordistična industrija in konc fordistične industrije leta 68, to je spet simbolno, ne? Ko cela družba postaje tovarna in hegemona figura delavke in delavca je družbeni delavc. Drugi pa sociologi se odpeljajo do svojega. Ampak do svoje pomembnosti, ampak na strani delavstva, ne na strani kapitala. Ne? Ampak gledajte, tako kot sem vam opisal tole, je implicitno tale zadeva, da tehnična sestava delovne sile je odsev produkcijskih sredstev v danem trenutku. Bodite pozorni na te male taje. Ta pomeni tempus ali pa time, se pravi čas. Ne? V času T imate produkcijske sredstva, ki so strukturirana na določen način in temu načinu ustreza tej tehnologiji, ustreza tehnična sestava delovne sile v času T. Ampak zakaj je bila ta tehnična sestava delovne sile usiljena delavstvu? Zato, da bi razbila politično sestavo delavskega razreda v prejšnjem trenutku. Ko so tile naredile, tile so bili nosilci, eksplozivni faktor oktobrske revolucije, ne?
delavci v Petrogradu in v Moskvi, ne? Profesionalci. Revolucijo so naredili kmetje, mi gre poznaj, ne? In vse socialistične revolucije 20. leta so kmečke revolucije. Berte, Erika Wolfa, kmečke vojne 20. stoletja. Kmečke vojne 20. stoletja so socialistične revolucije, obdeluje v Mehiko, Kitajsko, Vietnam, Alžirijo, Kubo in ne pa Jugoslavije, če bi Jugoslavijo je bila socialistična revolucija, kmečka revolucija. Ne? To je velike probleme dela vodjem teh revolucij, ki so bili vzgojeni v klasičnem marksizmu, kjer je industrijski proletariat nosilec revolucije. Ne? In prvi, ki je pogruntil, da je tukaj treba resno razmisliti, je bil Mao Tse-tung. Ne? A veste, je morala, ne vem, 100 milijonske množice kitajskih kmetov so šele bile zadostni argument, da marksisti spremenijo pogled na nosilce revolucije. Čeprav so bili za tako je s tem že nekaj dobrih revolucij za sabo. Ne? In pa se, berte, na kondicion imen Malroja je bil sicer Degolov minister za kulturo, pred tem je bil sopotnik revolucij kitajske in tudi španske, ne? Andrej Malro. In on opisuje šangajsko vstajo. Šangajsko vstajo, ki je bila proletarska revolucija, zakuhala je komunistična partija kitajske proti volji kominterne. In ta glavni bi pa čujem naj, ne? In so jih, a veste, oni so naredili mestno revolucijo, tako kot je pariška komuna. In zgodil se isto. Čan Kajšek je prišel z vojsko in jih vse pobil. Dobesedno jih je, telesno eliminiral komuniste, ne, v Šangaju. In potem so pač se tovariši komunisti na Kitajskem zamislili, ne, so rekli, se mogoče pa res boš na deželi narediti revolucijo, ne. Ne pa v mestih, ki so že tako in tako trdnave kapitala, ne? Zlasti te kolonialne metropole, kjer je Šangaj. Dobar je, skratka. Profesionalni delavci naredijo revolucijo, oziroma so ta eksplozivni faktor v oktobrski revoluciji in delajo revolucijo v Nemčiji, na Mađarskem, pomalem po celi Evropi neki tli. Ne? In kako razbijajo to organizacijo, s tem dopeljajo drug tip tehnične sestave delovskega razreda. Ne? In to je destrukcija prejšnje politične sestave delovskega razreda, ki seveda nadaljuje odpor, ampak ta odpor je ujet v to strukturo izkoriščanja in zatiranja, medtem ko se zunaj strukture dominacije zatiranja in izkoriščanja vzpostavlja nova politična sestava delavskega razreda, ki ustreza času T. In ta sestava se vzpostavlja skozi kritiko prejšnje organizacije, zato je v delovskem gibanju so zmerom frakcijski boji. Ne? Zmerom je, imate frakcije, ki se med sabo koljejo, ne? In tisti delovski gibanje je takrat uspešno, kateri frakcijski boji postanejo produktivni, ne? Ko se neki ljudje iz njih naučijo. Ne? Lenin je bil talentiran za to. Ne? Pa Josip Broz tudi. Ne? To berte, v Džila si napisal nekrolog za Josipom Brozom Titom, ki ga je objavil Le Monde in tam je zelo dobro napisan to. Da on ni imel svojih idej, je pa dobro znal v prakso prenesti tuje ideje. Ne? Josip Broz, ne? Skratka. Skratka, temelji nova politična sestava delovskega razreda na kritiki prejšnje organizacije, ki jo je že tako ali tako strl kapital, in na teoretski analizi tehnološke enotnosti izkoriščanja in zatiranja, ki je tista enotnost produkcijskih sredstev in tehnične sestave delovne sile. Poma se pa seveda nanesla destrukcija, tukaj pa odpor teoriji. Ne? In odpor teoriji je kaj? Odpor teoriji je znanje. Tisto znanje, v katerem piše Foucault, savoir.
Ne, tisto znanje, ki je hkrati oblast, moč in način zajemanja množic in njihovega obladovanja. Ne, to je, tega se čutil na univerzi, to je znanje. To je družba znanja. Kapitalizem je od nekaj družba znanja, ker mora biti, ker temelji na permanentni tehnološki revoluciji, kot ste videli, in na nenehnem obladovanju, boju proti teoriji, teoretske analizi, ki ga razkraja zato, ker organizira delavstvo. No in lejte, Marks je v 18. primeru tole schemo že anticipiral, ampak ni imel konceptov. On je to literarno opisal in je to sjajen ta odlomek, ne, kjer primerja buržoazne revolucije pa proletarske revolucije. Ne. Prebral, v proletarskih revolucijah fraza prehiteva vsebino. Ne. Drvijo od uspeha, do končne zmage, potem jih pa maček loti, ne, kaj ti buržoazne življenje je dolgočasna proza, ne? Je mrzli račun, je konc tega romantičnega obdobja revolucije. Medtem ko proletarske revolucije pa nasprotno, grejo od poraza do poraza, ne? Kritizirajo same sebe, se ustavljajo, se vračajo k navidez doseženemu. To je tist, kar danes delamo. Ne? Ni več delavske pravice, grejo ena za drugo. Ne? A veste, posebna komisija bo ponovno preučila, to bo je v delu danes, da zakon za nekaj odredstvo, zakon, ki je bil sprejet v 1981 v Socialistični federativni republiki Jugoslaviji, določa poklice, kjer imate beneficiran na dobo, delovno dobo. Med temi poklici so naprimer vozniki avtobusov v Ljubljani, ne? Ampak neka komisija zdravstvenega zavarovanja, zdravstvenega in pokojninskega zavarovanja je leta 2001 ali 2011 sklenila, da jim to ne pritiče in od takrat naprej jim ljubljanski potniški promet ne plačuje več tega dodatnega prispevka za penzije, kamer bi šli prej. Ne? Meni vsakeč, ko o tem razmišljam, pride na pamet, kako voze te reži skozi tist del Ljubljane, ki se mu reče space sharing, ne? A veš, kam, ki vsi skačejo, pešci pa kolesari, ne? Ki že zapesajte, ki je nevame, ki vas lahko kolesar butne, ne? Ne? Zdaj, te reži in se avtobus z temi ogromnimi, pa potem kaos, tukaj pred slonom, ne? Pa namo vozijo, ne? To mora biti blazen stres, ne? In on pride, kaj zve, vsake pol ure v to situacijo, ne? No, skratka, ampak ljubljanski potniški promet, avto je kul, da čudja, ne, vidijo se slušne, da gre se prej v penzijo. Zdaj bo nekaj posebna komisija proučila, koliko še lahko velja v zakoni socializma, ne? To je zdaj konkreten primer, ampak tega, kakor hočete. Ne? To je začemanjamo spet znova. Ne? Rogajo se neusmiljeno temeljito polovičarstvo, šibkosti in klavrnosti svojih prvih poskusov. Samo kritika. Ne? Ne? Mečejo svojega nasprotnika le zato, da bi se napil zemlje novih moči Anteji. Ne? To je metafora ta antična na legenda o Anteju velikanu, ne? Ki je bil sin zemlje. Da bi na to še ogromnejši znova ostal proti njim in vedno znova se groze, ne, pred ogromno se svojih lastnih ciljev, dokler ne pride trenutek, ko se bo reklo hik rodus, hik salta, ker razmere same zahtevajo in ni več povratka, ne, tako je on mislil. To je ta. Ne, on je opisal to, kar je kaj schematično, tako suho racionalno prikazano. Ne. Zgodovinski čas diktira razredni boj delovskega razreda. Kaj ti? Ne? Delovski razred se na novo organizira v razred, se upira, kritizira samega sebe in teoretsko analizira in spodbija sistem zatiranja in izkoriščanja. Ta sistem pa odgovarja tako, da se z tehnološkimi revolucijami zmišljuje nove načine eksploatacije in proizvodne presežne vrednosti. Ne? Schumpeter misel gleda sam na tiste, veste,
nove tehnike, novi podjetniki. Ne? Tle pa vidite, nove tehnike, nove podjetniki so odgovor na odpor od spodaj, ki ogroža sam sistem. Zdajte, zdaj sem vam tukaj se upravičujem v angleščini, ker zelo težko rišem te skeme, pa sem uporabil eno iz enega drugega predavanja v angleščini, ki upozarja na še eno stvar. Namreč, tudi na delovnem mestu, tudi znotraj tistega despotizma kapitalistične firme, je potreben vsakodnevni razredni kompromis, da proizvodnja sploh steče. In ta kompromis je posledica dveh antagonističnih sil. Kontrolne regulacije od zgoraj, ne, organizacija produkcijskega procesa, to je management, kontrolna regulacija od spodaj in avtonomna regulacija od spodaj, odpor in to, ne, delavci se upirajo, ne, ko jim naložijo norme, rečejo ne, jih je treba znižati, ko jim naložijo ritem dela, identificirajo, rečejo ne, upočasniti, ne, ne, ali se zdaj ne rečejo, veš, kaj tako zelo, ampak, ne, včas pa. Ko jim rečejo, treba delati v soboto, pa ne delo, rečejo ne, vikend je delavska pravica, ko jim rečejo, ne bo dopusta, ne, in tako naprej. Skratka, to je avtonomna regulacija od spodaj. In vsak dan se vzpostavlja ta kompromis. In kadar ga ni, se vstal proces. Na to je treba biti pozoren, ne, ker mi rutinsko gledamo, kot da ljudje pridejo vsak dan ob 6 zjutraj v tovarno in pač tam delajo, ker morajo delati, pa ni res. Če odklonijo tisti dan ta kompromis, tisti dan stroji ne bojo tekel, ne, in ne bojo diktirali njihovega delovnega dne. Ne, in to je zdaj ta blok, ki ga je treba analizirati. Produkcijska sredstva, organizacija produkcijskega procesa, se pravi management, kompromis v vsakem trenutku, odpor proti teoriji in ta blok je ta, ki ga analiza in odpor delavskega razreda tudi znotraj, na sindikalni način, znotraj produkcijske enote, ki ga spodbija. In takole je pol, da ponovimo, vidite, to je, zdaj vidite, kako je paradiziran vse stališče organizacije delavskega razreda. Mi se pa vrnemo, zdaj smo mi pogledali to mikro perspektivo, smo imeli organizacije razrednega boja. Zdaj bomo pa razširili to na globalno raven. Ne, kapitalizem je zmerom imperialističen, zato ker zmerom vzpostavlja nasprotje med središči in obrobji. Ne, in teorija, v katero so verjeli zelo dolg časa, ne, da mora revolucija izbruhniti v središču, ne velja ravno zaradi imperialističnih odnosov, ker se v središču je mogoče delati koncesije delavskemu gibanju ravno na račun eksploatacije na periferiji. Ne? Zakaj je to pomembno za nas? Zato, ker mi smo danes na periferiji Evropske unije in kako se dela s periferijo, se je videlo v času grške krize. Ne? A veste, grška kriza, mi smo izdali eno knjigo, kdo komu dolguje, ne, ker se pač vidi, da je grško krizo zakuhal evropski velekapital z izdatno pomočjo tako imenovanih domačih elit. Ne. Ne, trpi pa cela država, trpijo pa milijoni ljudi. Ne. No in lejte, najenostavnejše, če vse drug odmislimo, je razdelitev na center in periferijo pomeni rezervno armado delovne sile, ki je skoraj še enkrat tolikšna, kot je aktivna delovna sila na celem svetu.
To pomeni, da je ves čas mogoče tiste, ki delajo, izsiljevati se tistimi, ki so izključeni iz kapitalističnega delovnega procesa. Ja, to je svetovna rezervna armada delovne sile. Zdaj pa bom dal nekaj številk, bomo šli bolj hiter, ampak so zabavne. Lejte, to tabelo je naredil Daniel Cohen, ki ni marksističen, je liberalen, ekonomist, ampak je dosvetlen. In njegova knjiga, tri predavanja o postindustrijski družbi je že pred časom išla v slovenskem prevodu. No in tukaj ima, on daje tale primer Nike copat, ne? Air Pegasus. Lejte, izdelava materialnega predmeta, cena je $70 v Ameriki, v ZDA. Cena dela je 2,75, je 3%, slabi 4% končne cene. Surovine, stroje in transport so 13 pa še nekaj. Skratka, cena materialnega predmeta je $16. Ampak iz tega materialnega predmeta je treba narediti družbeno potreben predmet. Je treba dizajnirati, lansirati in na konc pripeljati v trgovino, kjer ga bo nekdo kupil. Ne? Promocija, reklama in tako naprej, to je pa 19. No? In skupaj je to $35, se pravi polovica cene. Vse ostalo si paraziti razdelijo med sabo. Ne? In lejte, zdaj, če analiziramo to, imate izdelavo materialnega predmeta, zdaj sem prištel še transport in tako naprej, je 23%. Izdelava družbenega predmeta je pa 27% cena. Ne? Kaj to pomeni? Izdelava koristnega, uporabnega predmeta je izjemno pocen, je 23%. Če pa zdaj seštejemo profite in družbeno proizvodno, proizvodno družbene potrebnosti tega predmeta, pa dobimo 77%, to je pa reprodukcija kapitalističnih odnosov. Ko kupite najti copate, v glavnem financirate reprodukcijo kapitalizma. Ne? Kajti tukaj so profiti, ki se bo investirali nazaj, ne? Ali bojo pa dobili akcionarji, delničari, ne? In tukaj noti vrstni znar, ki je bil potrošen za to, da bi vas in še marsikoga naperil, da vi kupite ravno te copate, ne pa nekih drugih, ki so čisto enaki, ne? Ali pa ponarejeno marko iz Turčije. Ne? No, kaj imamo pa? To je ajka. Kako je razdeljena cena, končna cena produkta med različne deležnike, kot se danes reče. Ne? Apple-ovi profiti so 30%. Poglejte, tamle China Label je 2%. Ne? Non-China Label je 5%. Ne? Zdaj, materijal je 31%, to je razumljivo. Ne? Potem ba ste neidentificirane profite. To so razne mafije, verjetno, pa korupcija, pa tako naprej. Ne? Je 5%, bomo ste japonske profite, južnokorejske profite, ne? Tajvanske profite, ne? Non-Apple, ameriške profite. Ne? In na konc distribucija in prodaja na drobno je sve pomemben, ne? Kaj treba pripeljati na k potrošniku. Ne? No, še lepše pa iPhone. Ne? To je pa iPhone. So pa Apple-ovi profiti. Profiti še večji, ne? China Labor je pa 2%, slabo 2%, ne? No, zdaj pa dajte, nekdo je pa izračunal, koliko bi stal iPad, če bi ga izdelali v ZDA. Ne? In je rekel, to je vrednost tega. Cena je pa nekaj drugega. No in cena gre takole, lejte, to je $500, tovarniška cena je mehne več kot polovica, bruto profit je slaba polovica, Apple se od tega vzame več kot polovica. Ne? Če bi bilo pa zdaj, če vrednost je pa zanimiv tole, ne? Mezno delo je skoraj $400. Profesionalno menedžersko pisarniško delo je skoraj $200. Eksternalije so ogromne, ne? So skoraj kot delovni stroški. Neplačeno gospodinsko delo. Ne?
neformalni sektor, ne? Korupcija, recimo, ekologija, svinjami okolje, ne? Vrednost skupaj $1,077. Razlika med vrednostjo in ceno je $556. Ko vi kupite ta iPad, ga kupite pod ceno. Za stroške China labor, pa svinjanja okolja, v glavnem v Južni Koreji, Kitajski in tako dalje, ne? In tako naprej, ne? Skratka, ne, prej ste se smejali Apple-ovim dobičkom, zdaj pa vidite, da smo vsi tukaj. Ne? In splošna skena je pa tole, lejte, če gledate, tako kot smo zdaj te razčlenjevali tele, ne, tole, če gledate na sestavine cene, dobite tole ta črno krivuljo. Največ denarja gre za management, finance, obresi, ne, design, pa research and development. Se pravi, kognitivne dejavnosti na svetovnem centru. In na konc za plasiranje produkta, marketing, branding, reklame in prodajo. Najmanj dela, najmanj cene, najmanj v ceni udeleženo delo, ki je v glavnem na jugu svetovnega sistema. Ne? Če pa gledate, kako je pa vrednost razporejena, je pa ravno nasprotna. Ne? Je pa una siva linija. Ne? Vse to, kar je vmes, je presežna vrednost. Ne, to je ni dober. Ne, in gledajte, kako rastlo delovna sila, gledajte, to je sjajno. Tole je ta črna delovna sila na svetovnem jugu. Ne? Tole sivo je pa delovna sila na razvitem severu, ki se upada. Ne, tam je velika zaloga živega dela, ki ustvarja vrednost, ki poganja sistem in ki je izkoriščena. In to tako, da mi ne moramo verjeti. Ne? No, in lejte, zdaj to je pa en nemarksističen ekonomist, Branko Milanović, ki je zadnje čase zelo popularen. Bomo se pa še pred tem ustavili. On bral, v 19. stoletju je bil vaše življenje, kakovost vaše življenje odvisno od tega, kateremu razredu ste pripadali in veliko manj od tega, kje živite. V 21. stoletju je bistvena določilnica kraj, kjer živite in ne toliko razred. Ne, in potem pa prav ampak, ne? Razvoj gre pa v to smer. Od Karla Marxa k Francu Fanonu, ne, Karl Marx je razredni boj, Franc Fanon, stavite, vse da so zakleti misli kolonijalne ljudstva, ne, tudi Fanon je preveden na slovenščino, so dvakrat, ampak v prihodnosti, z migracijami, s tem, da bojo kmalo saturirani te emergent markets in cenena delovna sila, s tem, da se bo začenja delovna sila organizira tudi na Kitajskem, v Indiji in tako naprej, bo pa spod razred postal pomemben. Ne? No, zdajte, to je Milanovićev, to je najpomembnejša krivulja, s katero se ukvarja danes ekonomska znanost, vsaj tista makroekonomska znanost, ki je vredna. To je tako imenovana slonova krivulja. Ne? Lejte, on je dobil odlično idejo, da je križal. Položaj prebivalstva na lestvici dohodkov. Skratka, tukaj so najnižji dohodki, tukaj so pa najvišji dohodki. In je pogledal, kako so se gibali dohodki tistih najrevnejših, in potem manj revnih, potem bogatih, in bolj bogatih in najbogatejših, v času med 1988 in 2008. Ne? In kaj je gotovo? Da so najrevnejši, se jim dohodki sploh niso zvišali. Da se je srednje revnim ali pa nebogatim
pomembno zvišal dohodek, da se je razmeroma bogatim pomembno znižal dohodek, celo pod nulo, in da se je najbolj bogatim strašno dvignil dohodek. In on to tako interpretira. Tukaj so izključeni iz razvoja. To je svetovni proletariat, to so reveži v Indiji, v Afriki, te stagnirajo, se jim še slabša položaj. Tole zgorej je srednji razred na Kitajskem in v razvijajočih se deželah, kjer je hiter gospodarski vzpon, od katerega srednji razredi profitirajo, ali pa še boljš, od katerega se ustvarjajo srednji razredi. Tole so srednji razredi v razvitem svetu. In tole je finančna aristokracija. Na koncu to je tisti 1%, ne? Mitološki 1% najbogatejši. Ampak bo so prišli še eni, ki ta ideja je sjajna, ne? So prišli pa, ne? Ja, kaj so gotovi, ne? Lejte, posod po svetu se zmanjšujejo mezde, ne? Mezde se ne ravnajo več po povečevanju produktivnosti dela. Kot so se do 1970, tam se je zgodil ta prelom ali kontra ofenziva kapitala v 70-ih letih. To je ZDA. To je ZDA. Tole so pa G20 najbolj razvitih dežel. Produktivnost pa mezde. Ne? Rastejo bistveno počasnej kot produktivnost dela. In, lejte, klema ste gibanje profitov modra, gibanje mest zelena krivulja in rdeča gibanje čistih profitov. Profiti rastejo, mezde padajo. Zdaj pa, lejte, kaj se zgodi v trenutku, ko mezde padajo? S tem upada kupna moč prebivalstva. Od kupne moči prebivalstva je pod opisanih sistema. Kako to rešujejo? Takole. Tole je ena malo stara, star grafikon, ki je v knjigi Mišela in Sona Čisti kapitalizem, ki je tudi šlo leta 2012 v slovenskem prevodu. In kaj kaže? Lejte, zgornji graf je situacija v ZDA. Plače stagnirajo, več ali manj rahlo padajo, poraba raste. V Evropski uniji imate bolj depresivno sliko, ne? Plače padajo, poraba stagnira. Ampak v obeh primerih je poraba višja od plač in kaj je tisti črn del so krediti. Mene je isto kaj zato, ker je Isson napovedal zlom in krizo kreditnega sistema leta 2008. Ne? Je res, ne, Muratal. Zdaj pa lejte, kam gre ta denar? To pa kaže tale, da ne gre v akumulacijo, se ne investira v realno ekonomijo. Zgore so profiti, dol so, je pa akumulacija, ki stagnira. Ne? Klema se, profiti so taj najvišji, akumulacija, pa rast bruto proizvoda, so pa tukaj razponi. Ne? Padajo pa malo stagnirajo. No in kam grejo, dobite odgovor v temle grafu. Lejte, ta črna linija je poprečje deleža plač v celotnem bruto nacionalnem proizvodu v Evropski uniji. Najvišja je bila okoli leta 73, a vidite, ne? Pa pada. Tam ste 70 do 75 je ta prelom. Potem pa pada. Zgorima ste pa, najprej so ameriške plače, delež ameriških plač v celoti. Pol naslednja spodna linija je, če odštejete najvišjih, 1% najvišjih plač, se ZDA že približajo Evropski uniji. Če pa odštejete 5% najvišjih plač, pa padejo ZDA pod evropsko povprečje.
Kar pomeni, da gre denar 5% najbogatejših, ki pa ga ne investirajo v realno proizvodno. Ne? In lejte, to so pa dva francoska marksistična ekonomista, ki sta polemizirala s Piketijem, ki raziskuje neenakosti. In tole je gibanje dohodkov najvišjih 10% gospodinstv za najvišjih 10% dohodkov, koliko je bil njihov delež v nacionalnem dohodku. In vidite, da je bil eden izmed vrhov in bil pred prvo svetovno vojno. Potem po prvi svetovni vojni upade, ampak se zelo hiter vrne. Po drugi svetovni vojni globoko pade, ker po drugi svetovni vojni ni bilo več mogoče te parazitske politike voditi, ne? Delovska gibanja so se okrepila v Britaniji, so celo laboristi prišli na oblast in to socialističnim programom, ne tako, kot so zdaj. Ne? In do srede, okoli 1980, drži ta razredni kompromis, ko bogati odstopijo nek delež tudi splošnemu prebivalstvu. Ne? Potem se pa spet začne strmo dvigati in v ZDA je že dosegel stopno pred prvo svetovno vojno. To je pa Piketijeva schema, kjer govori o neenakosti oziroma o najbogatejših 10% od deležu najbogatejših 10% prebivalstva v nacionalnem dohodku, koliko si prisvaja novo ustvarjene vrednosti najbogatejši sloj 10% najbogatejših in zanimiva je ne, od leta 1810. In zanimivo je tole, tukaj spodnici so, je pa najbogatejši 1%. In vidite, da so linije več ali manj usporedne. Ne? Zanimivo je to, da je transgorna linija, ki potem upade, je Evropa. In je zanimivo, da je neenakost v Evropi padla pod neenakostjo v ZDA šele okoli 1960. A veste, mi imamo predstavo v ZDA kot izjemno razslojeni družbi. Ne? Ampak to je še ne zdaj, to je novo, to je recentno. Evropa je bila bistveno bolj. A vidite, lejte, leta 1810 boste resen razkorak. Ne? Je bila Evropa tista, ki je bila parazitska družba, medtem ko ZDA niso bile, ker so bile še zmerno pionerska družba, delovne sile je manjkal, mezde so bile visoke, zato so se izseljevali iz Evrope in tako naprej. Šele od 60-ih let naprej pa ZDA prehitijo po neenakosti Evropo, ampak poslej lepo korakata usporedno, kot vidite. Ne? No, to je pa teza Dimenila in Levija, da namreč, če razdrobite najbogatejših 10% na podskupine, vidite, da če merite 10%, to je 90 do 99, njihovi dohodki vendar ne stagnirajo, se zelo počasi dvigajo ali pa skor ne. Če greste malo nižji, se pravi 99 do 99, 99, vidite že, da se raste. Ne? Če pa vzamete eno stotinko najbogatejših, ne? Eno stotinko odstotka najbogatejših, se pravi čist vršiček, dobite pa tole spodno, ko eksplodira. Ne? Tole je v ZDA gibanje plač in tisti, ki so na vrh, so najbolj pridobili, tisti spodaj so najrevnejši, so pa pod nulo, če merite 1980 kot nulo. A vidite, da revnejši postajajo vse revnejši, bogati, vse bogatejši. To je bila napoved iz kapitala, ki noben ni verjel. Ne? Ampak v našem času se pa uresničuje in razlog je akcionarski kapitalizem je to, da je kotiranje podjetja na borzi cilj managementa in bistveno za vrednost podjetja.
In kaj, vete, tole je sjajna zadeva iz francoske, iz Francije, iz francoske ekonomije. Vete, ta rumena linija so dividende, ta zelena linija je pa profit po odplačilu davkov. In vidite, da okoli leta 2005 dividende grejo čez profite. Kaj to pomeni? Da so si izposojali denar, da bi plačevali delničarjem. Da bi zadržali visoko kotiranje na borzi. Kar je totalno destruktivna strategija. A veste, vi izplačujete več, kot imate profita. Prvič ne boste nič akumulirali, ne boste razvijali proizvodne. Drugič, ste zadolžili podjetje, pa ne veste, a bo kdaj profit šel gor, ne? Skratka, in je res dober, ne, tole. Evo, to je gibanje dividend, tota črna, je v primerjavi z plačami, tista siva, ta bela je profit oziroma dodana vrednost in tista črtkana je realni profit, ki pada. Ne? To je pa Isonov izračun, kako so dividende v sredini 80-ih let prehitele delež plač v podjetjih, oziroma v nacionalnem gospodarstvu. Ne, to je ta, in lejte, to je ameriška situacija. Profiti v realnem sektorju stagnirajo, v finančnem sektorju pa rastejo. Ampak kaj isto delež finančnih firm v celotnem profitu v ZDA? Močno raste, ne? In kaj je finančni profit, kaj so vrednostni papiri? Vrednostni papiri so upravičenje na novo vrednost, novo ustvarjeno vrednost, ki še ni ustvarjena. Kar pomeni, da se ustvarjajo ogromne količine fiktivnega kapitala, ki in to mora početi, in leto 2008 je tudi počel. Ne? Lejte, zdaj smo prišli pa do konca in to sem malo pobarval, da bi se boljš videl, pa da vem, če je kaj pomagal. Lejte, to je bil delovni proces, to je bila struktura, struktura kapitalističnega gospodarstva v času po drugi svetovni vojni, v času tako imenovanega Fordizma. Splošna tendenca je bila, da se homogenizira družbeno polje. To pomeni, prevladovali so stalni delovni odnosi. Premagan je bil konkurenčni delovni odnos in se vse bolj približeval fordističnemu mestnemu odnosu, to je zaposlitvi za nedoločen čas, z delavskimi pravicami, s pravicami iz dela. Celotno družbeno polje se je homogeniziralo in dohodki osnovnih enot družbene reprodukcije, zbrav gospodinstv, so bili stabilni, predvidljivi in homogeni. To pomeni, mama in oče sta bila v rednih službah, vedla sta, kakšni bodo nujni dohodki do upokojitve, otroci so študirali, so vedeli, da bodo po koncu študija lahko dobili delo in približen, koliko bo zaslužili, bo je mogoče lahko kupili stanovanje s časom, ponovat s pomočjo staršev in ustvarili družino. V taki družbi je težna k homogenizaciji zelo velika in to je takrat šlo študentom zelo na živce, to je potrošniška družba, vsi smo enaki, hodno po supermarketih, kupujemo iste predmete, skratka dolgčas, ampak stabilnost. In kohezijski moment take družbe je nacionalna kultura. Nacionalna kultura, ki se deli na elitno in množično, ki je pluralistična, ki dopušča najrazličnejše umetnostne tokove, kulturne ekstravagance, znotraj nacionalnega okvira nacije kot nične inštitucije, ne? Ker sem jaz v eni drugi teoriji rekel. Ne? Sedanja situacija je pa drugačna. Pa ni več
družbenega delovnega procesa znotraj nacionalne ekonomije, znotraj narodnega gospodarstva, ampak imate svetovno sistemski delovni proces. Nimate več enotnih delovnih razmerij. Prekarjat, to tako imenovala neštandardna delovna razmerja, so vse pogostnejša. Od novih, novo razpisanih delovnih mest v Sloveniji je zdaj 70% prekarnih oziroma neštandardnih. Ne, kar pomeni, da tukaj so razne barvice in naenkrat se je upeljala še ena ločitev. Lejte, za kapitalistični sistem je konstitutivna ločitev ločenost delovne sile od produkcijskih sredstev. Se pravi, ljudje, ki nimajo drugega kot svojo delovno silo, so prisiljeni prodajati to delovno silo tistim, ki posedujejo produkcijska sredstva, ker drugače ljudje, ki imajo samo delovno silo, ne morejo preživeti. In to je konstitutivna ločitev, ki vzpostavlja strukturo kapitalističnega izkoriščanja. Na eni strani ima se zato trg delovne sile, na drugi strani pa trg proizvodov. In to je vse. V sodobni situaciji pa ni več tako, ker se vzpostavlja še ena ločitev in to je ločitev celotnih produkcijskih procesov od svetovnih monopolistov, ki jim ti produkcijski procesi rabijo kot podizvajalci, če ne dejansko, pa vsaj indirektno. Ne? Vi imate lahko mehankarja, ki je v Ljubljani samostojen podjetnik, ampak njegova usoda je odvisna od usode avtomobilske industrije in naftne in trgovine z naftnimi derivati, ki je pa svetovni monopol oboje, ne, oziroma oligopol pri avtomobilih, oligopol ali pa skoraj monopol pri nafti in ta mehanik absolutno ne more vplivati na to, ne more vplivati na svojo usodo. To je pa ločitev številka 2. Ne? In kaj se pojavi? Pojavi se poleg trga delovne sile, ki pa se naenkrat fragmentira. Ne? Trg delovne sile ni enak za vas, ki boste diplomirali, kot za tiste, ki so stalno zaposleni ali pa tiste, ki so kad jaz stari več kot 50 let. Ne? Vas in mene druži to, da smo nezaposljivi. Ne? Ne? Oziroma, da se moramo zaposlevati pod zelo slabim pogoji. Ne? Ampak vmes nastopi trg produkcijskih procesov in konkurenca med celotnimi produkcijskimi procesi, ki potekajo znotraj nacionalne ekonomije. Spet Mura, ne? Ali pa PIK Maribor, tekstilna tovarna, ravno tako. Ne? To so podjetja, ki so v konkurenci z Pakistanci, pa Kitajci, pa Indici, pa ne vem, Tajlanci in tako naprej in ne vejo, kakšen je trg. Ne? Primer Gorenje. Ko je bila stavka v Gorenju, je Bodovinac, generalni direktor, ki je bil nekaj časa tudi član upravnega odbora Ljubljanske univerze, rekel, če pa ste nadaljevali štrajkom, gremo v Turčijo s proizvodno. Potem je pa Miroslav Stanojević s FDV rekel, blefira, je dal intervju za objektiv, dnevnik objektiv, ki je rekel, Bedovinac blefira, on ne more lokalizirati Gorenja iz Velenja v Turčijo, ki bi lahko vsaj 5 ali verjetno 10 let bi ustvaril v Turčiji prvič delovno silo, ki bi lahko v tem delovnem procesu delovala, drugič infrastrukturo in tako naprej. Skratka, ne? Ampak tisti delavci ne bi vedeli tega, če jim ne bi Stanojević to povedal, ki se on profesionalno ukvarja s tem. Tukaj vidite, v čem je lahko družbena korisna sociologija, ne? Industrijska sociologija v tem primeru. Ne? Ne? Vi ste v konkurenci, ampak ne izpolnjujete osnovnega pogoja konkurenčnega boja, ki je popolna informiranost udeležencev. Ne? Kar pomeni, da vas lahko izseljujejo. No zdaj pa kle. Ampak, gledajte, kaj to pomeni za gospodinstva? Heterogenizacija delovnih odnosov pomeni heterogenizacijo dohodkov gospodinstva. Kar pomeni,
Oče je ravnokar izgubil službo, mama je za polovični delovni čas zaposlena v Mercatorju, vendar mora biti v stanje pripravljenosti. Zdaj se to je zdaj najnovejši menedžerski izum Mercatorja. Ne? Sam polovični delovni čas, ampak stanje pripravljenost. Ne? Hčerka študira, pa hod na boljši trg prodajati, ali pa hod na trg prodajati paradajza, ki jih pridela babica na svojem vrtičku. Sin pa vsake tog časa prinese večje količine denarja, pa noben noče vprašati, odkot mu je to. Ne? To je sodobna družina. Kaj pomeni? Pomeni, da so dohodki gospodinstva heterogeni in nezanesljivi. Kaj je treba narediti? Disciplino ukrepiti. Disciplino, ker samo če dobi vse te dohodke, lahko preživi kot celota, ne? Noben ne sme dezertirati. Kaj to pomeni disciplino ukrepiti? To pomeni kontrola na člani. Kontrola se pa doseže z tistim, kar je pri roki. In kaj je pri roki? Pri roki je patriarhat, religija, pa etnična kontrola. Ne? Ne? Pa imate, skratka, vladavino patriarha, ne, glave družine, če on ni za dost, se pokliče farje na pomoč, ne, in če on ni pomoč, se pa gremo etnična sranja in etnične vojne na konc. Ne. In kaj pomeni? Imate identitetno kulturo namesto nacionalne kulture. Nacionalna je bila pluralistična, tolerantna in je bila sicer buržoazna, ampak ok, ne? Je bila pluralistična, zabavna, ne? Identitetna je pa teroristična in kontrolira zase na vznotrno, zven je pa posili razmer hrabčevska. Ne? Evo, ne? Zdaj, to so ista schema je malo bolj čista, ne? To so različni tipi organizacij delovnega procesa, ki obstajajo. Ne? Veste, tukaj ima se recimo Muro, ne? Ki ima se cel produkcijski proces, ki ima končni produkt, ampak ga mora prodati kvazi monopolistu, ki ga ne kontrolira. Tukaj ima se pa oblikovalca, ne? Ali pa software specialista. On je delovna sila, ki poseduje produkcijsko sredstvo, svoj kompjuterček, ne? On sam organizira svoj delovni čas, svoj delovni proces, ne? Ampak proizvod mora pa prodajati nekomu, ki ga naroči, veliki firmi, in ne ve, kakšne so tržne razmere. Ne? Njegov konkurenc mogoče stanuje v spodnem stanovanju, ampak ne, ali pa so delavci, ne? Sam se ne poznata in ne veste, da delata ali niste delali procesu, ali pa da ste si v konkurenci in diktira ceno delovne sile, pač tistke kupi proizvod. Ne? To je sodobna, to je sedanja situacija in zato jaz upeljujem en nov koncept na podlagi inspiriran z operaisti, družbena sestava delovne sile. A veste kako? Ne samo kako je znotraj delovna sila sestavljena znotraj podjetja, ampak v celotni družbi. In če ima se tako fragmentacijo, kot je danes, je hudir organizira delovsko gibanje, ker se ljudje ne poznajo, ker so v medsebojni konkurenci in ker gojijo razne iluzije. Ne? In zato sindikalno članstvo upada. Ne? Čeprav so sindikati edini, ki branijo delovne ljudi. Ne? In dokler so bili močni, to so bile 90. leta, je ironično Slovenija veljala za vzorno tranzicijsko deželo. Zakaj? Ker so se sindikati upirali šok terapiji. In je bila Slovenija vzorno tranzicijsko deželo zato, ker so sindikati lahko pomembno vplivali na politiko obnove kapitalizma. In to je 2005 približen traja ta moč, potem pa začne upadati. Ne? No in evo, to je svetovni trg proizvodnih procesov, ki ne kontrolirajo svoje usode v svetovnem. Ne? To je Mura, Gorenje, Pik Maribor, ki ga ni več. Ne? In tako naprej. Evo, to sem jaz zapovedati in nisem niti bil tako predolg, a ne? Se vam zahvaljujem za pozornost. Približno smo stisnili uro pa pol. Hvala.
Zdaj se pa rekel, da je še debata. Ja, najprej hvala za prijavljanje, tukaj, če komu sta še energije za diskusijo, morbitna vprašanja, prizvam na podavanje, kritike, pa komentarje na to, kar smo videli, te čudovite grafe. Tako da, kar. Izvolite, kar govorite. Kaj bo po vašem mnenju naslednji cikl? Gledajte, naslednji cikl, to je šloganje. V resnici je šloganje, kar noben ne ve. Imamo različne teorije in Ison ravno tak je napovedal krizo, pravi, da je sistem vržen iz tira in da ni še naše novega ravnotežja. Zmerom bolj se potrjuje hipoteza, da je novi center svetovnega gospodarstva vzhodna Azija. Se pravi, Kitajska z sateliti, ne, s katerimi seveda ni, je tudi v antagonističnih odnosih, ampak vendar je Kitajska, Tajvan, Koreja, Vietnam, Kambodža, Laos in tako naprej, skratka ta pas, ne, s centrom v Kitajski. Zdaj, Kitajska je trenutno najuspešnejše kapitalistično gospodarstvo in edino, ki mu uspeva imeti nacionalno politiko. Ne? Zdaj, rekli boste lahko njim, če jih je 1 milijarda pa 300 milijonov, ne? Ali kolik že. Ne? Po drugi strani se pa Indijo, ki ima ravno tako več kot milijardo prebivalstva, pa ni sposobna razviti samostojne nacionalne politike. Ne? Zdaj pa ste rekli, to je zato, ker je Kitajska eno strankarska dežela, Indija je pa formalno meščanska demokracija. Ne? Sam trenutno Indiji vladajo stranke, ki jih tisti, ki jih jaz berem, razglašajo za fašistične, ne? Kar pomeni, da je tudi Indija šla proti eno partijskem sistemu, ampak na drugem koncu, ne na komunističnem, pač na fašističnem, ne? Kar je bistvena razlika, ker fašistični sistem brani kapital, medtem ko je komunistični jemlje z distanco. Ne? Tako da, Če tudi je središče svetovnega gospodarstva se res premaknilo v vzhodno Azijo. To ni rečeno, da bo nastopil nov ciklus kapitalističnega gospodarstva z centrom na Kitajskem in da bojo Kitajci hegemonijo vzpostavili. Zakaj ne? Prvič zato, ker vojaška moč zmerom ostaja pri ZDA in pri NATO paktu, se pravi na tako imenovanem Zahodu. Drugič, pa zato, ker veliko vprašanje kitajskega notranjega trga še ni rešeno. A veste, Kitajska je dosegla svoj uspeh z dumpingom na svetovnem trgu. Se pravi z presežnim izkoriščenjem svoje lastne delovne sile. Ki pa je vsem pripeljal do formiranja srednjega razreda. Ne? In veste, če rečemo srednji razred, to je sociološki blef. Ne? V 19. stoletju srednji razred pomeni buržuazijo, ali pa konc 18. stoletja, začetek 19. je to buržuazija, v 20. stoletju je pa to proletariat, ki mu gre boljš, ne? Ker je dosegel pač nek razredni kompromis. No, skratka, na Kitajskem se dviga standard in se formira tako imenovani srednji razred. Hkrati je pa zemlja še zmerom državna last. In Samir Amin je postavil hipotezo, da Kitajska ne more opustiti socializma popolnoma, ker ne sme dopustiti privatizacije zemlje. Ker bi v trenutku 800 milijonov ljudi začeli umirati od lakote. Ne? Skratka, Kitajska ne more dopustiti tega, kar se dogaja v Afriki. Nekontrolirana urbanizacija in opustošenje na podeželju. Ne? Pa ni treba biti v Afriko, pa biti v Makedonijo. Ne? Ne? V Makedoniji zunaj albanskega dela. Albanski del je van. Zunaj ima se pa ne vem, 3/4 prebivalstva v Skopju. Ne?
pa tudi ne treba iti v Makedonijo, pa iti na Mačarsko, pa pogledajte, koliko bi živi v Budimpešti. Polovica skoraj mačarske. Skratka, Kitajska ne dopusti divje urbanizacije in deruralizacije in to je še zmeraj socialistični moment. Skratka, male družinske kmetije oziroma vrtičkarstvo, intenzivno poljedelstvo. To, kar je tisočletna tradicija pri njih. Tako da, ni nujno, da bojo oni kapitalisti in ker nimajo vojaške moči, je njihov način osvajanja sveta drugačen. Ne? A veste, v Afganistanu se bojujemo skupaj s svojimi zavezniki, ne, te Slovenci, pa tam pobijamo ljudi, pa bombardiramo vasi, Kitajci so pa postavili bolnico, pa okolj bolnice organizirali community, ne, in so popularni, zato so pa dobili največji rudnik, ne vem, bakra na svetu, ne. Ne? V Afriki postavljajo železnice, ne, postavljajo pogoj, da se zaposli pretežna kitajska delovna sila. Skratka, imajo, seveda je to imperializem, ne? Ampak drugega tipa. Ne? Drugega tipa. Tako da se ne ve, ne? In hvala Bogu, da se ne ve, ker pomislite, da bi dobil, da bi dobil kitajsko hegemonijo v razmerah, ko na Kitajskem vlade med drugim tudi suženjski odnosi, ko imate cele sektore delavstva, ki je v suženjskem odnosu do delodajalcev. Ne? Bog ne daj, ne? Eno primerjavo bi poskusilo sebi tudi razumiti. Ali je bil namen homogenizacije družbe, da je družba čim manj konfliktna in da se ohranja obstoječi družbeni red? To je eno, to je, kar je bilo preomenjeno, vsi za nedoločen čas, zagotovljeni študij, štipendije, delovna mesta in skratka te temeljne eksistencialne dinamike ali ni obstajalo. Ali je bil to namen, da ne nastopi konfliktna situacija med kapitalom in delom, recimo zelo krpavsko rečeno. Drugo pa, ali zdajšnja homogenizacija skozi prekerstvo obeta hitrejši premik družbenih odnosov. Da je v prekarjatu tiska sila, ki bo rekla kot Nemci, pravi, kot te gacom, tam te pa rukna, ne? A je prekerstvo ta mobilizirajoča energija, ker je neprestano v vprašanju, da ali ne? Po drugi svetovni vojni je bila zelo specifična situacija, ko bi recimo, če bi bile poštene volitve v Italiji, bi komunisti zmagali. Ne? Ali pa ta ljudska fronta. Ne? In zato so pač Američani organizirali med drugim tudi mafijo, ne? Da to preprečijo. Skratka, bila je zelo specifična situacija, ko so vladajoči razredi delali močne koncesije. Bilo je tudi močno delavsko gibanje, sindikati so bili močni, komunistične partije so bile močne, socialisti so bili močni. Ne? In so, skratka, bilo je zelo močen političen pritisk na države. Hkrati pa ne smemo preveč voluntaristično delati. Ne? Ni vse samo v državah. Bistvo je bilo tudi, da je bila produktivnost zelo velika. Ne? In rast je bila izjemna. Ne? In se torej dalj distribuirati, ker je bilo na voljo marsikaj, ne, zadostna količina vrednosti, da se je distribuiralo bogatstvo več ali manj po celotni družbi. Ne smemo pozabiti, da je bila takrat Evropa še kolonialna dežela, zahodna Evropa, ne? In da je torej tudi profitirala, ker so antikolonialna gibanja šele recimo v poznih 40-ih, zgodnih 50-ih začela dosegati uspehe. Ne? Tako da je bila kompleksna situacija, ko je bilo mogoče distribuirati. Ker pa se, to je tipična kapitalistična situacija. Po vojni, nič boljšega se kapitalizem, kada je na vojno razrušenje. Ne? Ne? Potem se pa spet gradi. Ne? In skratka,
Ne, to je cinično, ampak ta objektivna situacija je bila taka, da se je dal narediti razredni kompromis, ki je bil nespodbitno sklenjen. Poleg tega ste imeli na pol periferiji, vzhodni Evropi, Rusiji, ne, socialistične režime, ki so bili pač varianta države blaginje v manj bogatih razmerah, ampak še zmerom v svetovnih razmerah razmeroma dobrih. Ne? In so bile te realno socialistične države razmeroma uspešne v redistribuciji bogatstva, zlasti na začetku. Ne? Jugoslavija pa sploh. Veste, Jugoslavija v poznih 50-ih in na začetku 60-ih let imela višjo rast BDP-ja kot Japonska. Pa Japonska ni imela vojske, ne? Zdaj je lahko vse kanalizirano gospodarstvo, Jugoslavija pa morala vojsko gojiti zaradi spora z inform biro, skratka zaradi sovjetske grožnje. Ne? To je bila vendar neverjetno, ne? Kar spet napeljuje na ciničen sklep, da ni božga kot kombinacija avtoritarnega režima, ne? Z ljudskim pisanjem. Ne? A veste, kaj pač po koncu vojne je bil konsens, da se ne, da se ne obnovi stara Jugoslavija. Ne, to, kar je Demos hotel. Takrat so se ljudje spomnili, da je 30 leta sovjetika, pa revšnja, pa bosonovni otroc v revijanih. Skratka, bil je splet okoliščin, ki je bil ugoden, hkrati je bila pa politična situacija taka, da se je tudi na ravni zavesti lahko sklenilo kompromis. Ne? In veliki deli družbe v središču svetovnega sistema so imeli socializem kot pač nek oddaljen cilj. Ne? Ne? Recimo, in sploh pa antikolonialne države, ki so nastale iz antikolonialnih bojev, ne? So imene, so se navdihovale pri socialističnem projektu. Ne? Indija, specifična Gandijevska pot, ne? Alžirska revolucija se je zgodovala pri samoupravljanju. Ne? Skratka, celo tiste postkolonialne dežele, ki so se navdihovale pri socializmu, so bile uspešnejše. Ne, ker primer neuspešne antikolonialnega boja je zame Irska. Ne, Irska, kjer je samo nacionalizem, ne pa še družbeni projekt enakosti. Ne? In se zablokira tam v 20-ih letih. Ne? In veste tist film Veter... Čudovim deček dodali. Ja, ja. Tam, tam je en prizor, ki definira trenutek, ko se je ustavila revolucija na sodišču, ko nek bogatin toži neko revno žensko. Ne? Ne? In tam se pokaže, da ta država, ki je nastala iz antikolonialnega boja, ljudskega boja, ne? Ni izpolnjena pričakovanj, ker se je ustavila na nacionalnem programu, ni pa šla še naprej v družbeni program, socialističen program. Ne? Ne? Je prav tendenčno prikazan. Zdaj pa nas, zdaj smo osvobodili narod, nacijo, ne, od britanskega kolonializma, ne, a bomo pa zdaj še razredno emancipacijo naredili, ne, in nekrat se ustavili, ne. Ne, in se potem seveda poznejša zgodovina postkolonialnih dežel več ali manj pelje v enostrankarske diktature, ne, ampak a veste, mislim, pogledajte serijo, ne? Prvič, zakaj jo treba razbiti, in drugič, zakaj so manjšine, ne, podpirale Asada. Zato, ker je bil laična, socialistična arabska država, ne? Laična. Se pravi, vsi so lahko, kristjani, da, muslimani, taki drugačni, ne? Razbiti je bilo treba ravno zato, ker je bila taka. Ne? Čeprav demokracija ni bilo, čeprav je bila vrhuška skorumpirana do amena, ne? In še zmerom je. Ne? Ampak ne? Bil je dosežen konsens, koliko države blaginje, koliko ne? Imajo pa nafto, tako se pravi, da lahko delijo. Ne? Tako da, to je glede države blaginje in tega povojnega položaja, kar pa zadeva prekarce pa tako, ne,
Deprekarijat je seveda sodobni proletarijat. In, ampak gledajte, to je regresija v zgodnje 19. stoletje. Če berete Thompsona The Making of British Working Class, ne? Ali English Working Class, veste, da na začetku 19. stoletja so obstajali rudarji, pa tkalci, pa, pa ne vem, pač razni tipi delavcev, ki so sebe mislili na cehovski način. Ne, še pred moderno. In je blazno časa trajala, da so se prepoznali kot delavci. Ne, da je sploh ta oznaka prišla v promet in da so ljudje vedeli, da so delavci, ne pa rudarji, tkalci in tako naprej. Ne. In da prekarijatu je pa objektivna situacija taka. Ne, v Britaniji so bi oni objektivno že proletarijat, pa so se pol zavedli. Prekarijat pa je objektivno v situaciji medsebojne konkurence in nepoznavanja, so družbeno segregirani drug od drugega. Ne? Ne, se delujejo v istem delovnem procesu, pa ne vejo drug od drugega. Ne? In, seveda je prihodnost v organiziranju, ne? Ampak pogledajte, kako, s kakšnimi težavami se bojuje ta sindikat prekarcev. Ne? Kako je šibak, kako je bogi. Ne? Kako nima ideologije, ne? Velik problem sindikalnega gibanja je odsotnost ideologije, ki bi temeljila na teoriji, na teoretski objektivni analizi, da bi, ne, polje umetnost, a veste, politika je umetnost, to je zmero veljalo, ne, ni znanost, ne, da prevedete vi tiste teoretske spoznanje, ki jih je veliko, kot ste videli, ne, v mobilizacijsko ideologijo, ne, ker samo tako lahko, a veste, samo tistih, ne vem, 25 do 30 tisoč ljudi, ki je koračilo po Ljubljani, ko je sneg padal, ne, je zaostanel te radikalne Janševe reforme. Ne? Ne? A veste, pa sem jaz sem bil tam, se hodil z enim, ki je prišel iz Primorskega. Zajedno še bi sem jim rekel, radio je objavil, da cesta v Ljubljano ni prehodna, da je sneži. Skratka, da so meni svobodne medije. Ne? Ne, ampak je rekel, ampak jaz sem šel vse en. Pa ni pa jedna prehodna, jasno, ker sneg ni bil to. Ne, ampak veste, treba spraviti na cesto tisoče in tisoče, 10 tisoče ljudi, da kaj dosežete. V Italiji, a veste, če ni 100 tisoč tam v Rimu na tistih trgih, ni nič. Ne? Lahko je nas dobro provokativno še vprašanje. Pred časom sem prebral, da je tisoče in tisoče Slovencov v diagnozi anksioznosti. Toliko in toliko tisoče in tisoče uživa antidepresive. In je bilo rečeno, da ni vprašanje sistem da ali ne, ampak da je vprašanje neprilagodljivega posameznika na obstoječe razmere. Jaz sem zaključil, torej sistem je v redu, jaz sem patološki primer. Ja. In se temu sistemu ne prilagodi. Ja, to je klasična ja. Operacija, blame the victim, ne, se temu reče. Ne? A veste, individualizacija družbenih problemov in upeljava te pseudopsihologije, ne, ki ima objektivni dokaz, ta človek ima res ulkus, ta človek ima res anksioznost, ne, je klasičen primer razbijanja solidarnosti. Ne? Ne? A veste, v resnici treba lansirati ulkusarji vseh podjetij, združite se, ne, anksiozničari vseh generacij nakup, ne? Ne, točno, nakup Boga Gmajna. Sam je v Boga Gmajna, ne ve, da je v Boga Gmajna. Izvolite. Rekli ste, da morajo pač nek socialistični projekt imeliti pač na analizi. Zdaj, vi ste nam zdaj pokazali pač ogromno enih schem in grafov, na kakje analize točno izmeti. Pač načelno se zdaj že nekaj časa v Iskri ukvarjamo s tem, ampak pač nimamo pojma sploh na kakaj analize začeti, mislim, kaj je sploh tisto, kar je potrebno začeti analizirati, ker če se nekaj časa ukvarjam z marksističnimi teksti, s temi izvornimi, so zadeve dosti bolj simple, kot so bile prikazane, ne recimo tu, ne, pač sistem imel nek razvoj in pač kaj analizirati v času, ko so profiti nizki, ko ni investicij,
in ko imaš prvič nacionalne države, drugič pa neke večje bloke in pač neka politična, neka zelo kompleksna razmerja moči. Ja, lejte, to, da je bilo čas, je bil enostavno je optična prevara, ne? To je retroaktivna vednost, ne? Oziroma po bitki so vsi generali. Ne? Če gledate razprave v revolucionarnem gibanju pred revolucijo v Rusiji, je bilo ravno tako kaotično. Ne? Ne, še bolj kaotično je pa, ki pride na oblast v 20 letih. Ne? Ampak ravno zato v 20 letih je bila teorija izjemno plodna. Mislim, jaz sem se zabavil s tem, da sem gledal, kaj vse so izumeli v 20 letih, ko je intelektualno dejavnost poganjala revolucionarna energija. Ne? Pa je prišel pa Stalin pa vse porezal pa pobil tele nosilce, ne? Ali jih je pa poslal nekje, nekaj Bahtina tam nekam v provinco. Ne? In to se je pozabil. Potem so pa na novo odkrivali po vojni. A veste, recimo materialna egzistenca ideologije. To je Althusser upeljal leta 1971 v svojem najbolj branem članku ideologije in ideološke aparati države. Ne? To je Vološinov odkril, leta 27 je objavil knjigo, je pa že prej, materialna egzistenca ideologije. Da ideologija ni sam diskurs. Lakanova fraza ali pa geslo nezavedno je strukturirana kot govorica, je skor dobesedno zapisana v tekstu, ki ga prispisujejo Bahtinu ali pa Vološinu ali pa skupaj, ki je polemika proti Freudu. Ona naslov je pa Freudizem in to je bilo prevedeno v srbščino v 30-ih letih. Freudizem. In šel je pa konc 20-ih let v Rusiji. In ona dva ima se napačno predstavo o Freudu. Ne? Namreč, da je Freud biologist, mislita, ne? Ampak to je bila ena izmed interpretacij freudizma v tistem času. Da je Freud biologist in ona dva pravi to, ne, nezavedno, to niso biološki nagoni po porivi. To je ideologija. To je ideologija, ne? In je še boljška Lacan, ki ideologija je, ne, je pluralnost diskurzov, ne pa govorica, ki je vendar ta, ne, ki Lacanovo simbolno je homogeno in dolgočasno, ne? Ne? Nima razrednega boja, ne? Vološeno pa pravi, ne? To je, kaj je ga pa najbolj nezavedno kot ideologija, ne? To se pravi pluralnost, razredni boj, heterogenost in tako naprej, ne? Se ni razvijal, ne? Ampak to je na odvrgu. Potli recimo čakajte, pom tega, jaz sem se prav zabavil, pa sem naredil citate. To sem Rusom kazal, ki so zdaj deprimirani, ki se imajo, a veste, v Rusiji ima se zmeran boj med zahodnjaki, med Azijati pa temi zapadnjaki, ne? Ne? In to poganja rusko intelektualno sceno, ne? Ne, in potem so imajo skozi ta manjvrednostni kompleks, ne, se rekel, jebi ga, ne, v Sovjetski zvezi so vaši odkrili vse, kar so potem morali še enkrat odkrivat, zahvaljujoč tovarišu Stalinu, ki je vude poslal gulag ali pa jih postrelil, ne, paste, Kondratjev je tako končal, ne. In knjige so pa pozabili, ker je bila Sovjetska zveza izolirana, ne, in Zahod ni vedel, kaj se tam dogaja, in ni bral njihovih tekstov, pa so pa pozabili tudi Rusi na to, ne, oziroma Sovjeti. Ok, kaj je treba danes študirati, ne? Zapirajo inštitucijo, ja. Dobre, lejte, jaz nimam recepta za vas, ne? Berte vse.